Халил Гибра je pesnik, pisatelj, ki je napisal eno od zelo odmevnih knjig naslovom Ognjene črke. V tej knjigi lahko preberete marsikaj o marsičem, ampak ključna stvar je iskanje ne samo smisla življenja, ampak kako biti in ostati človek. Po temeljitem premisleku sem izbral naslednji odlomek. Zato, ne samo zato, da uredno poslušate, da vi mene gledate, kako jaz berem, pa vidim noter od zadnje, ne, ko ste gledali ta video, ampak predvsem, da poskušamo na osnovi tega zapisa izluščiti iz tega zapisa, ki je tisti princip človečnosti, človeškosti, ki je eno od naših stebrov graditi predmet socialne veščine, oziroma naših socialnih veščin. Takole pravi, citiram. Jaz in vi smo obsedeni z lupino, jaz in s površinskostjo vi. Zato ne vidimo tistega, kar je dal duh temu jaz in ne tistega, kar se skriva za tem vi. Kaj naj storimo, če preziramo svoje pravo bistvo zaradi oholosti, ki nas obkroža? Pravi vam, in morda so moje besede maska, ki zakriva obličje mojega bistva. Pravim vam in sebi, da to, kar vidimo s svojimi očmi, ni nič drugega kot oblake, ki nam zakrivajo tisto, kar bi morali videti naše notranje oči. In to, kar slišimo s svojimi ušesi, ni nič drugega kot šum, ki moti tisto, kar bi morali dojeti svojimi srci. Če zagledamo, na primer, policaja, ki vodi moža v ječo, ne smemo s prepričanostjo trditi, kdo od nju je zločinec. In ko vidimo človeka, ležečega v krvi, in tistega, ki ima krvave roke, se ni pametno dokončno odločiti, kateri je morilec in kateri je umrljenec. In ko slišimo dva, od katerih eden poje, drugi pa joče, počakajmo in se prepričamo, kateri od njiju doživa. Ne, prijatelji, ne sklepaj o človekovem bistvu po tem, kar navzven kaže. In ne jemlji tega, kar človek govori ali dela za znamenje njegove notranjosti. Morda je tisti, ki ga zaničuješ zaradi grdega obraza ali skromnega življenja na zemlji, nebeški dar in živi med ljudmi kot Božji navdih. Konec citata. Tako pravi Gibran. In bistvo v tem zapisu je bistvo ali pa srž našega današnjega predavanja naslovno človeškost. Biti človek. Vsak dan, vedno znova, vidimo ljudi okrog sebe, bližje ali malo bolj oddaljene, kako se zajedamo eden v drugega. In to zajedanje ni zajedanje v smislu ljubezni, ampak naživanje. Kot temu domačem rečemo. Doma, v šoli, v univerzi, v delovnih kolektivih se ljudje vsak dan srečujemo in gradimo medsebojne odnose. Vemo, pridemo v službo, prenesemo tja neke svoje vrednote, smo v kolektivu in delamo. Delamo po navodili, kot nam rečejo, delamo za ljubi kruhek, kot nekateri pravijo. Nekateri delajo z malo
večjo strastjo kot drugi, vsi delamo iz neke svoje vneme in zvolje. Se pa najdejo tudi taki, ki potem poskušajo dopovedovati nam, da delamo premalo ali pa ne dovolj zavzeti. Ali pa začnejo širiti govorice. To je ta razlika med dobrim in zlim. Človek kako hitro, kaj se da hitro pade. Tako je imenovan Luciferjev efekt, kot ga imenuje psiholog Philip Zimbardo. Luciferjev efekt. Kar z drugimi besedami pomeni, da je meja med dobrim in zlim zelo tanka. Kaj hitro postanemo predmet okužbe, okuženi s tistimi, ki imajo na nek način komunikacijo izurjeno, ki so se izurili tudi v veščini govorike, ne zato, da bi govorili iz srca, ampak da bi predvsem uporabljali to starodavno umetnost, da bi druge speljali na svoj tir, da bi z drugimi manipulirali. Da bi imeli takšen manipulativni oziroma pripovedovalni slog, ki ne bi bil sočuten, ki ne bi bil asertiven, ampak bi bil agresiven in bi bil manipulativen. O tem bo tekla tudi beseda danes. Kako prepoznati, kako zgraditi takšen pripovedovalni slog, takšen slog, ki izhaja iz modrosti, iz srca. Ljudje namreč smo v svojem bistvu zelo človeški. Kot boste videli danes in ko pravi dr. Bauer, smo ustvarjeni za sodelovanje. Kaj hitro padamo tudi v agresivno, zaradi tega, ker nas naša čustva, čustvena stanja in čustva pripeljajo do tega, da vzrujimo, da se branimo, da ne moremo iz svoje sence, kot bi rekel Karl Gustav Jung. In kot sem že zadnjič povedal, enostavno ne moremo izstopiti svojega jaza ali ega. Zato bi ta uvod, ta nagovor, ki je samo nagovor seveda tega drugega našega predavanja, zaključil spet z Gibranom, ki je sklenil pripoved, s katero sem začel ta nagovor, z mislijo, da življenje ni površinska zunanjost, temveč skrito bistvo. Da bistvo ni v lupinah, temveč je v jedri. In zadnji stavek, ki je najpomembnejši, da ljudje nismo samo obrazi, ampak smo srca. Da govorimo iz srca, da se obnašamo iz srca, ljubimo iz srca, se spoznavamo in predvsem ohranimo to svoje bistvo in vodimo to, kar smo.